No, pa najbrž začneva itak s prvim vprašanjem. In sicer, kako je potekal vaš zadnji delovni dan? Kaj ste pač počeli, s kom ste sodelovali, če sploh ste s kom? Tako. Je v bistvu neka svetovanja, no, zdaj imam svetovanja, individualna, preko Zooma, Google Meeta, tega imam kar dost. Knjigo novo pišem v Google oglaševanju, tako da to pripravljam. Pa predvsem pregled nekega oglaševanja, kaj se dogaja na Amazonu, kaj se dogaja na Facebooku, Googlu. To je v bistvu, to je moj nek zadnji delovni dan, ki je potekal. A bi rekli, da je to pač primer tipičnega vašega delovnega dne? Ja, večinoma res, zdaj vse zaradi korone pa tako naprej, vse online poteka, tako da zdaj se je malo spremenil kot včasih. Včasih sem imel konference pa te stvari, pa je bilo kar nekaj živo sestankov, dosti nekaj drugih zadev, no, tako da je malo drugače. Večinoma zdaj vse prek online, tako da pregledujem stvari prek online in online vse poteka. Ja. No, potem pa še rečeva, koliko časa na dan v povprečju namenite za vaše delo? Jaz bi rekel vsaj 8 ur, težko je reči, ker to, kar delam, je zelo veselino, tako da zdi se mi zelo malo, ampak jaz bi rekel vsaj 8 ur. Ker tudi zvečer se spomnim kakšno idejo, pa si napišem, pa tako naprej. Tako da skozi sem v akciji, skozi razmišljam, kaj še lahko naredim, to zadeva me veseli in res vsaj 8 ur. Okay. Potem mogoče, katera znanja in veščine potrebujete pri opravljanju vašega dela? Oziroma, kateri veščine najbolj odvisen vaš uspeh? Jaz mislim, da je treba skozi na internetu spremljati, kaj se novega dogaja. Stvari se zelo hitro spreminjajo. Tam nekje vsake pol leta do leto se stvari korenito spremenijo, tako da je treba res slediti v bistvu zadevam, testirati v praksi, se učiti, pa biti tudi ustrajen. To je tudi neka taka stvar, no, ki je zelo pomembna. Da ustraješ tisto, kar se zadaš in res po tistem področju najdeš prave mentorje, prave v bistvu, ne, informacije in potem to testiraš v praksi. Bi mogoče lahko tudi na konkretnem primeru pač poudarili, ne vem, katera lastnost vam je prišla v konkretnem primeru prav. Ja, recimo, na primer, ne vem, mislim, za Amazon mi smo ogromno testirali izdelkov, preizkušali pa tako naprej, no, ampak dokaj nismo šli v prakso, teh stvari nismo znali, potem smo najdeli pravega inšpektora na Kitajskem, prave program, recimo Helium 10 je recimo zelo dober program za iskanje pravega produkta, Alibaba za iskanje proizvajalca, tako da res moraš biti prave informacije pa testirati, potem lahko prideš do pravih rezultatov. Torej, vi ste v bistvu tudi bili prodajalec na Amazonu oziroma ste še zmeri? Tako, še vedno prodajam na Amazonu, v ZDA in Kanadi, kmalo tudi Nemčija in naš prvi izdelek ni bil uspešen, ampak iz tega smo se veliko naučili, tako da zdaj pa res upravljamo prave programe, prave orodja, našli smo pravi izdelki iz Kitajske, ga prodajamo v ZDA in to v bistvu tudi učimo študente, tudi v bistvu webinar je organiziran, kjer to predstavim. Tako da, se pravi, res prave informacije so tiste, ki so zelo pomembne, da res uporabljaš prave programe orodja. Veliko informacij tudi ljudje lahko na YouTube najdejo, če se res pravim povežejo, sledijo prave kanale. Naj ljudje res poslušajo tiste, ki v bistvu v praksi lahko nekaj pokaže. To je v bistvu, to je zelo pomembno. Strenjam, ja. Torej, a bi lahko mogoče rekli za te, hočejo biti prodajalci, a rade me, katere posebne lastnosti oziroma so neke karakterne značilnosti dobrega prodajalca? Ena stvar je recimo, kar je posel zelo pomembna, je, da znajo spraševati. Torej, da najdejo prave ljudi, pa postavijo prava vprašanja. Torej, recimo nekdo, kar bi mene lahko vprašal za Amazon, kateri program uporabljaš, da najdeš pravi produkt. Kaj, recimo, kje najdeš pravega proizvajalca, torej nekoga, ki ti bo izdelal produkt. Torej, naj se obrnejo do pravih ljudi, ampak zelo pomembno je, da postavijo prava vprašanja. Če bo nekdo mene vprašal, ne vem, pokaže mi cel postopek, to je že za mene ogromno dela, zdaj, če mi pa da konkretno vprašanje, mu lažje tudi konkretno odgovorim. Tako da res je zelo dobro tudi malo prej pozanimati, ne, pa potem, ne, res do pravih ljudi s pravimi vprašanji. To je zelo pomembno. Zdaj, mogoče, če je nekdo po naravi bolj zaprt, a lahko tudi razvije te sposobnosti, da se mogoče bolj odpre in začne postavljati vprašanje, ki si sicer prej ni upal? Mislim, zelo itak, kar je ena velika prednost, je, da je vse prek interneta, tako da je bistveno lažje napisati kakšen mail, lahko kogakoli v bistvu najdeš na socialnih omrežjih, na Instagramu, na Facebooku, tako da je se to v bistvu lažje. Drugač pa lahko seveda s kakšnimi knjigami pa to se ljudje, ne. Jaz recimo se nikoli nisem časih, ne vem, 5 ali pa 10 let nazaj
se nisem neki, ne vem, na odru nastopil pa tako naprej, potem pa dve leti nazaj sem pa nastopil, ne vem, pred 100-200 publiko pa tako naprej. Tako da vse se da naučiti, je pa treba sam iti, ne. Mogoče se družiti tudi s takimi ljudmi, ki so, ne, če želiš, ne vem, javno nastopati, druži se s takimi, ki so že na tem področju uspeli, no. Pa ti bo bistveno lažje, boš videl, da, ne, ti lahko dajo kakšen nasvet, kako to narediti, mogoče greš v začetku z majhnimi koraki, ne, 10 publike, 20, 30, 50, pa greš nastopati, tako naprej, no. Bo taka spodbuda, če se boš pa s takimi družil, ker bo bistveno lažje, kot pa z nekom, ki se boji javnega nastopanja, ta te bo pa še bolj oviril, pa tako naprej, še več straha boš dobil na ta način, ne. Super, no. Hvala, dobro. Mogoče pa, kaj ste se o vašem poslu naučili v šoli oziroma na fakulteti? O zaslužku na internetu zelo malo, no. Tako da mislim, da bi šola to mogla več naučiti, no. Oziroma vse to, ne vem, kaj omeniti ali karkoli, povabiti kakšnega gosta iz prakse. Tako da neke stvari sem se naučil, ampak te stvari, ki so na internetu, ki se zdaj dogajajo, pa v naši šoli žal tega ni, no. To pa čisto iskreno, no. Sem gestriral na ekonomske fakulteti, pa tega ne učijo. Torej, vam recimo takratne znanje, ki ste ga tam pridobili, zdaj ne koristi nekaj veliko? Ne, nisem žal veliko. Mislim, ker tam v Amazonu, ne vem, zaslužku na internetu, Amazonu, YouTubeu, pa teh stvarih, to sem se v bistvu v praksi samo ugotovil, no. Je pa res, da sem tam dobil neke informacije, ne. Zvedel sem mogoče za YouTube, pa tako naprej, ne. Torej, vsak študent vam svetujem, no, če študirate, da res mogoče se, ne, sami poglobite v neke stvari, pa probate izkoristiti. Mogoče neko mreženje, dost mojih sošolcev potem neka uspešna podjetja naredili, ne. Že ta mreža je recimo je zelo pomembna, no, na ta način, ne. Možete tudi neke klube noter, pa kakšna neformalna izobraževanja, ki nudijo, pa tako naprej, tako da bi to da naj izkoristijo študentje. Se pravi, to je neka taka luknja, recimo, kar niste učili nač o Amazonu. Tradicionalna šola res, ja, žal, ne. Ne, mislim, saj govorim o tem mojem primeru, no, zaslužek na internetu, o tem res nisem zvedel, ne, zelo malo informacij na ta način. Torej, v bistvu ste svojega dela razvijali vaše znanje. Svojega dela, tu je mentor, jaz sem sledil pa tako naprej knjig, ogromno prebral, ne vem, preko 100, 200, 300, 500 knjig, tako da. Potem pa vse stvari testiral v praksi, ne, pa videl, tako da ogromno sem se učil na svojih nekih vlastnih napakah stvari, ne. Ja, torej, glavni navdih za pač razvijanje tega znanja ste dobijali iz tujine, očitno. Dosti iz tujine, ja. Potem pa testiral seveda na naši, ne, ker nekaj, kaj mogoče včasih velja v ZDA, je len malo drugače v Sloveniji, pa tako naprej, ne, tako da je res treba stvari testirati. Imamo pa v Sloveniji ogromno nekih uspešnih ljudi, pa tako naprej, no, ki jaz mislim, da ne, samo ljudje naj se res upajo, pa jim napišejo kakšen mail, karkoli, no. Res pa naj se prej potrudijo, naredijo raziskavo, ne, da bojo res postavili prave vprašanje, no, da bojo, ne, dobili prave odgovore, to je pomembno. A mogoče lahko zaupate kako vašo uspešno prodajno oziroma marketinško zgodbo? Zdaj, ena dobra, recimo, zdaj, kaj prodajna na Amazonu uspešno prodajamo, zdaj že kar nekaj časa, od leta 2018, ZDA Kanada, potem recimo revije sem ustanovil Kužek in Mucek za ljubitelje psov in mačk, no. To sem 2019 prodal, to tako uspešno zadeva, neke spletne strani so tudi prodal v preteklosti, festival smo naredili, največji Puškov festival, mislim, kar nekaj, da je taki, no, večinoma ta založba je mogoče med najbolj znanimi, no, Kužek in Mucek 70 tisoč ljudi na Facebooku, tako da to je uspešna zgodba, katero sem 2019 izstopil, pa pač prodal, ne. A je mogoče kaka konkretna zadeva, kak ključ za uspeh v tej zgodbi, mislim, kaj bi vi rekli, da je bilo glavno, da vam je uspela ta zgodba? Videl sem, da je obstajala obstoječa konkurenca, ki pa ni bila dobra na socialnih mrežjih, ni poslušala dobro obstoječe publike, torej ni ljudi spraševala, kaj se točno želijo. Šel sem do, ne vem, veterinarjev, kinologov pa tako naprej in pokazal, kakšne tuje revije obstajajo v tujini in naredil nek koncept, prvo številko, potem pa dejansko poslušal publiko. Jih spraševal, ne, kaj vi mislite, kaj bi še lahko izboljšali, njihove fotografije psov so pošiljali pa tako naprej, no. Tudi neka ta interakcija. Zdi se mi, da bo stalno bolj taki projekti zanimivi, kjer v bistvu s kupci res sodeluješ, delaš interakcijo, ne. In tudi to svetujem vsakemu, ko pač ustanavlja podjetje, dajte vprašati tiste, ki od kateri bodo pač od vas kupovali, no. Naj oni se vključijo v sam proces,
In to je velika prednost. Ti lahko na socialnih omrežjih vse hitro vprašaš ljudi in je to res velika zadeva. No. Tako da tukaj je bila ta ključna, ne, socialna omrežja, vprašati ljudi, pa iti v prakso, ne, pa res to. Ne. Torej, nes neka moderna revija na tem področju. Ja, to so tudi neke ključna navodila, recimo na ekonomski fakulteti, ki učijo se prav vprašati ljudi. Točno tako, ja. Ker ljudje ne, nekaj delajo, pa mislijo, aha, se to je meni všeč, pa mogoče, ne vem, vprašaš v družino, pa to boš zaradi pač, ja, si njihov družinski član ti povedal, da je super, ne? Betenka, ne? Jaz preporočam, da ljudje grejo čim prej na trg, mogoče ni še izdelek dokončan ali storitev, kar kot ponujejo. Pa naj čim prej vprašajo, pa dobijo kakšen feedback, pa bo mogoče čist zamenjali zadevo, no? Kaj nikoli ne veš, ne? A ste mogoče pripravljeni deliti še kak neuspešen primer? Se pravi, neuspešen primer je izdelek na Amazonu. Mislim, da smo nek izdelek proti smrčanju prodajali takrat, no? Ta prvi izdelek. Tako da takrat res nisem imel prave informacije. Nisem poznal pravo orodja, nisem imel inšpektora na Kitajskem, torej nekoga, ki preveri izdelek, tudi zelo pomembna zadeva. In sem pač ne, na hitro šel ne, te stvari, tako da to je en tak neuspešen projekt. Tudi neke spletne strani sem ustvaril, recimo najnesi je bila v začetku uspešna, potem pa vse je bila preveč, v bistvu sem imel horoskop gor, novice, vse stvari, ne. Ne moreš biti na vseh področjih zelo dober. Tako da mogoče tudi ena stvar, dajte se specializirati v neko področje, mogoče, ne vem, neko stvar, ne. Ne moreš biti na vseh področjih, to je tudi ena taka, no, taka zadeva, ne. Recimo Kužek in Mucek je res samo za ljubitelje psov, ljubitelje mačk in je res taka specializacija. Ne? Torej, veš, to je tvoja ciljna publika. Ja, zbrav moramo biti res zelo konkretni za vse. Točno tako, ja. Točno tako. No, zdaj se blizva že koncu, ampak mogoče, a bi kaj storili drugače, če bili na začetku vaše kariere? Prej bi šel na internet, torej vidim, da res na internetu, sploh v tem času koronavirusa pa tako naprej, no, se stvari izjemno hitro dogajajo, priložnosti so res izjemne. Tako da mogoče bi šel prej na internet služiti, pač res ustvarjati denar na internetu, kot pa neke fizične stvari, storitve pa tako naprej, no. Tako da prej bi se začel ukvarjati z internetom, ker res vidim, da Amazon je res neverjetna zgodba. Tudi eni moji študenti, recimo, ne vem, eni zajavo, ne vem, 5000 prihodka na mesec ustvarja pa tako naprej. Tako da hitro se lahko, ne, nekdo, ki nima nekega znanja, lahko ustvari res izjemni prihodek. Kaj bi mogoče svetovali izbrav nekomu, kar bi želel upravljati enako delo, kot bi mogoče začeti? Prva stvar je, da naj grejo mogoče na YouTube pogledati, torej vtipkajo tisto področje, ki ga zanima, pogledajo mogoče vtipkajo tisto osebo, potem malo na Google, pa tako naprej, če ima kakšne uspešne projekte za sabo, karkoli. Torej, naj si izberejo, ne vem, 2-3 mentorje na YouTube, naj grejo v knjižnico, probaj kakšno knjigo na tem področju najdeti, spet od nekih uspešnih avtorjev, ki so že v praksi se nekaj dokazali, ne. To, potem pa tudi v Sloveniji mogoče najde nekoga, mu kaj naj napišejo, torej, naj se čim več izobražujejo. Res, zdaj, ena velika prednost je, da ogromno znanja se lahko res dobi zelo hitro, tudi brezplačno na spletu, no, kjerkoli. Jaz se lahko zelo, ne vem, povežam z, ne vem, Indicom, ki je, ne vem, doktoriral, pa ima neko znanje ali pa nekje, ne vem, na Facebooku oglašuje, pa, ne vem, zapravlja 1 milijon evrov na mesec na Facebooku, pa karkoli, pa mu lahko preko Instagrama pišem, pa mi že čez par ur odgovori, tako da naj se čim več izobražuje, no, pa spremljaj zadeve, ne. Pa naj se zbere eno področje, ki jih zanima. Če bi radi, ne vem, na YouTubeu video posnetke, mogoče to. Če bi radi prodajali izdelke na Amazonu, je mogoče to. Če bi radi spletno trgovino v Sloveniji, ne, naj najdejo neko področje, ne, ali to za mamice, za otroke, karkoli, no, neko, kaj jih v bistvu zanima, ne. No, super, meni je zanimivo vprašanje. Nekaj informacije sem dal, ne. Ja, veliko, ne. Zdaj lahko mogoče prekinem snemanje.